Skladatelja Božidarja Kosa Novomeščani veliko premalo poznamo. Verjetno smo mnogo bolj navezani na delo in skladbe Marjana Kozine, pri tem pa se premalo zavedamo, da imamo pravzaprav še enega novomeškega skladatelja, ki je v svetovnem merilu verjetno precej bolj znan. Namreč Božidar Kos je tako rekoč predstavnik svetovne avantgardne elite in zato se mi zdi, da je 650-letnica mesta nadvse primerna priložnost, da se občina velikemu rojaku tudi na ta način oddolži. I think he had some kind of influence from Shostakovich or Alan Paterson, but he has very strong his own style. He's not the same as them, so he has his own musical language. And also this music language spoke very clearly and very well what he want to achieve, what he want to say to the audience. I think his music basically is the same as all other successful music, is to touch people's heart, and people who listening will immediately to understand it. Ko sem se rodil, se je bilo že odločeno, da moram igrati harmoniko, ker je mama v mladosti igrala citre in seveda, če bo sin, ne more igrati harmoniko. Tako sem jaz začel igrati harmoniko, že predno sem šel v šolo. Ne? In sem se naučil tudi čitati note, predno sem začel čitati abecedo. Božidar Kos, rojen 3. maja 1934 v Novem mestu, je upokojeni profesor kompozicije na Sidneskem glasbenem konzervatoriju. Šolal se je v Novem mestu, kjer je že pri 5 letih začel igrati harmoniko, se spoznal s čelom in klavirjem, obiskoval gimnazijo in po maturi leta 1954 sestavil in vodil džezovski big band. Dokler sem bil v gimnaziji in v šoli, so mi dali doma, da učim glasbo vse. Najprej harmoniko, potem čelo, pa klavir, vse je bilo v redu, dokler, ko sem maturiral, ko sem hodil pa študirati glasbo, pol pa oče je bil, on je bil zelo praktičen človek, ne, je rekel, da glasba ni dovolj dobro za fanta, za bodočnost, da ne. In so, mora, po njegove želji sem se potem upisal na strojno fakulteto v Ljubljani, ampak jaz pa inženir, to nekako ni šlo skup, ne. V 50-ih letih je bil izrazito aktiven na novomeški glasbeni sceni. Poučeval je na novomeški glasbeni šoli, vodil in pripravljal aranžmaje za različne džez zasedbe ter na ta način bogato prispeval glasbenemu življenju v mestu. Pozneje se je ob študiju strojništva na Ljubljanski univerzi začel aktivno ukvarjati z džezom. Kmalu je z ansamblom odšel v Beograd in od tam v tujino, kjer se je preživljal kot izvajalec džeza in aranžer. Leta 1965 se je dokončno ustalil v Avstraliji. Jaz nisem sploh računal na to, da bom šel nekam ven. Mislim, danes, naprimer, ti mladi, ki odhajajo ven, oni grajo ven zaradi tega, ker mi mogoče nije tukaj službe, pa hoče ven službo dobiti. Ampak pri meni so bili pa naključja. Nisem naročunil na to, jaz sem samo zgrabil vsako priliko in se je obneslo dobro. Ne. Na univerzi v Adelaidi se je z izjemno resnostjo in zagnanostjo posvetil študiju kompozicije. Ampak dokler sem študiral, sem cel čas igral po noči v tem lokalu, 6 dni v tednu, od 8:30 do 4:30 zjutraj. Ob 8 sem šel pa na univerzo. Po diplomi je leto dni poučeval kot docent za glasbo na ustanovi Torrance College of Advanced Education,
1976. pa je začel sodelovati s fakulteto za glasbo na Adelaidski univerzi. Po zaključenem magisteriju je na Sidnejski univerzi tudi doktoriral. Tukaj je. Aurora Australis. Ta je bila veliko izvajena, to je tudi v Evropi. Ko jaz komponiram, komponiram najprej s svinčnikom na tako imenovane delovne partiture. Pol pa, ko je to skončam, pa začnem zelo počasen posel vse delati to na z rotringom ali pa drugi, če kot arhitekti, ne? Vsi vidite, kako je to narejeno, to izgleda, kot da je tiskano. In to mi vzame več časa, kot pa samo komponiranje. Ko se pa tiska, velike razlike ni med tem. Samo da dirigenti imajo rajši moje originalno. Če vidi originalno partituro, ki mojo, pol vidi dušo skladatelja. Leta 1984. so dr. Kosa povabili na konzervatorij v Sidneju, kjer je postal profesor in predstojnik kompozicijskega in glasbeno-tehnološkega oddelka. Delo v tej ugledni ustanovi ga je kmalu uvrstilo med najvidnejše avstralske skladatelje in pedagoge. Tako da sem delal veliko. Ne? Jaz sem, če pomislite, predavanja na univerzi, pol, kdaj imaš čas za vse to pisati, ne? Tako da sem zvečer pisal, tako da žena me skoraj nikoli ni videla, da sem prišel domov in pisal in ne, največ sem pa pisal čez vikend, ne? Sobota pa nedelja. Leta 2002 se je upokojil in se vrnil v Adelaido, 2008 pa se je končno in zastalno vrnil v Slovenijo. Mislim, na začetku 2002 so preselila nazaj v Adelaid, ne? Ampak leto dni kasneje je pa žena umrla, tako sem ostal sam. In pol mi je začela pa hčerka pisati, prav pa, da si sam tam, kaj. Se, prijatelji so prijatelji, vedem, družina je družina, pridi sem. Ne. Dr. Kos je bil tudi dolgoletni član predsedstva avstralske sekcije Mednarodnega združenja za sodobno glasbo in član izvršilnega komiteja Društva avstralskih skladateljev. Od leta 1991 je tudi član Društva slovenskih skladateljev. Za dopisnega člana SAZU je bil izvoljen 12. junija 2003, za rednega člana SAZU pa 21. maja 2009. Ja, to je moje življenje. To ni posel, to je moja eksistenca. Ne? To je brez tega ne bi mogel živeti. Ne? To je moj odnos.